Tako imenovani Trump dump je v teku, dokot lahko Bitcoin pade. V drugih novicah pa tudi o XRP vlagateljih, ki so v zadnjem času ogromno prodali. Češka centralna banka razmišlja o Bitcoinu kot rezervi in kakšne novoletne zaobljube si lahko zamislimo kot kriptonavdušenci v letu 2025. Dobrodošli v Kriptopulzu tega tedna. Bitcoin je v zadnjih dneh izgubil več kot $5,000 vrednosti in se trenutno giblje okoli 95,000. Prodajni pritisk je trenutno zelo visok, predvsem zaradi makroekonomskih negotovosti in podatkov, ki kažejo na slabšo gospodarsko sliko v ZDA. Analitiki napovedujejo, da bi lahko Bitcoin dosegel $88,000, kar predstavlja ključno podporno raven. Spodprodajalci so trenutno glavni igralci na trgu, medtem ko mnogi vlagatelji menijo, da je to le kratkoročna korekcija pred morebitnim odbojem. Kakšen vpliv bo imela ta prodaja na prihodnjo vrednost Bitcoina, bomo še videli, vendar je trg trenutno pod močnim pritiskom. Kaj pa vi mislite, se gre za popravek ali morda kaj večjega? Komentirajte spodaj. XRP se sooča s stagnacijo cene že več tednov, kar je sprožilo val prodaj. V zadnjih 24 urah so vlagatelji prodali skoraj 695 milijonov XRP žetonov v vrednosti $1,6 milijarde. Kljub temu dolgoročni vlagatelji ostajajo stabilni in ohranjajo ključne podporne ravni. Vendar pa naraščajoč pritisk prodaje lahko povzroči preboj trenutnih podpornih točk, kar bi lahko prineslo nove izgube. XRP potrebuje premik v tržnem sentimentu, da bi prekinil to obdobje stagnacije in ponovno pridobil zagon. Mnogo ljudi računa vsaj na prejšnji all-time high. Bomo videli, če bo XRP to dosegel. Če so ti všeč naše novice do zdaj, pritisni všeček, deli ta video s svojimi prijatelji, komentiraj spodaj in ne se pozabiti naročiti na naš kanal, da ne zamudiš naslednje epizode. Guverner Češke narodne banke Aleš Mihalj je izrazil zanimanje za dodajanje Bitcoina v državne rezerve kot del diverzifikacijske strategije. Čeprav odločitev še ni bila sprejeta, Mihalj ni izključil možnosti, da bi Bitcoin postal del njihovega portfelja v prihodnosti. Banka trenutno načrtuje povečanje zlatih rezerv, vendar Mihalj verjame, da bi lahko Bitcoin postal pomembna rezerva, podobno kot zlato, zaradi njegovih visokih donosov v zadnjih letih. Ta poteza odraža rastoče zanimanje držav za vključitev kriptovalut v svoje finančne strategije. To situacijo na Češkem bo vsekakor vredno spremljati. Novo leto prinaša priložnost za nove začetke tudi v svetu kriptovalut. Med glavnimi cilji, ki jih lahko sprejme vsak kriptonavdušenec, so bolj previdno raziskovanje naložb, ustvarjanje pasivnega dohodka z uporabo Bitcoina in spodbujanje prijateljev ter družine k prvemu stiku s kriptosvetom. Prav tako je pomembno izboljšati varnost svojih digitalnih sredstev z uporabo hladnih denarnic in deliti svoje znanje z drugimi brez pritiska. Na ta način lahko vsak prispeva k večji prepoznavnosti in sprejemanju kriptovalut po svetu. Naj bo novo leto polno spominov in doživeti in kripto naj vam bo pri temu v pomoč. In s to mislijo bomo tudi končali to epizodo. Hvala vam za pozornost in se vidimo v naslednji.